Enka Skupek bi pavska trta, kjer burja dušo v diamanto brusi in sonce zemljo z Božja njem ogreva, na toplih prsih trte dozoreva sladkost, ki vabi s polnimi okusi. Ko sončno in vetrovno stran izkusi, vipavska trta pristnost izžareva, v toplini sonca moč vetrov odmeva in v vinu se spojijo pri okusi. A vitez vina ustvaril je pravilo, da bi opojne izteke vse v brečino, kultura pitja pravo je merilo. Ko žlahno zgodla pila steklenino, iz polnih čar posteklo izročilo, ki ceni znanje, trud in zapuščino. Tako malo pokrati, malo pomisla.